Živjo, jaz sem Ana. Edi, Jakec in seveda podganica Nina so si spet zaželeli poslušati pravljico. In zato vam bom danes prebrala pravljico Čarobni mlinček ali Zakaj je morska voda slana. Po ljudskih motivih jo je priredil Saša Pergar. Nekoč je s slepo babico živel deček. Bil je pošten in marljiv. Ko je toliko zrasel, da je lahko babičino skrb prevzel nase, si je nemudoma poiskal delo. Uspelo mu je dobiti službo na ladji. Življenje na morju je bilo težko. Toda dečkovi tovariši so se lahko ponašali vsaj s skromnim imetjem. On pa ni imel ničesar. Nekega dne je babici potožil, da ga mornarji zaradi revščine zasmehujejo. Babica se je brez besed dvignila od mize in odšla iz sobe. Ko se je vrnila, je v rokah nosila mlinček. Postavila ga je pred dečka in mu pojasnila. To je čarobni mlinček. Če mu ukažeš, mlinček, mlinček, melji, melji, svetle novce mi namelji, bodo iz njega padali zlati cekini. Kakor hitro porečeš, mlinček, mlinček, ustavi se, novcev zdaj zadosti je, se bo mlinček pri priči ustavil. Na koncu je skrivnostno dodala. Zaželiš si lahko tudi druge stvari, toda nikar o tem nikomur ne pripoveduj. Deček se je babici zahvalil, se poslovil in se vrnil na ladjo. Ko so se drugi mornarji spet bahali z denarjem, se je skril v temen kot in si namlel cel kup svetlih kovancev. Čez čas ni imel nič manj od ostalih mornarjev, a se z denarjem ni nikoli postavljal. Če je bil kdo v stiski, mu je rad pomagal. Kapitan ladje pa je bil pravo nasprotje dobrosrčnega dečka, zelo skop in hudoben mož. Pogosto se je zgodilo, da je zaradi njegovega stiskaštva na ladji zmanjkalo hrane. Takrat je deček mlinčku rekel: Mlinček, mlinček, melji, melji, slastno hrano nam namelji. In mlinček je namlel toliko dobrot, da jih je bilo dovolj za vse. Mornarji so dečka spraševali, od kod dobiva hrano, a se je vselej samo hudomušno nasmehnil in šepnil: Skrivnost. Toda nekega dne je kapitan le izvedel za čarobni mlinček. Deček mu ga je moral izročiti in ga poučiti, kako se z njim ravna. Kapitan se je takoj umaknil pod palubo in od mlinčka zahteval toliko denarja in dobrot, da je kabina kmalu postala pretesna. Medtem se je na morju razdivjala strašna nevihta. Valovi so pljuskali preko ladje in ta se je nevarno pozibavala. Ko je začel ladijski trup zamolklo škripati, so mornarji v vodo spustili čoln in odveslali proč. Nenadoma je deček zaklical: Kapitan je še na barki! Mornarji so kričali na vse grlo, toda kapitan se ni odzval.
Sedel je v svoji kajuti, zatopljen v obilico dobrot. Nenadoma je opazil, da nima soli. Mlinčku je naročil: Mlinček, mlinček, melji, melji, belo sol mi brž namelji. Iz mlinčka se je usula bela sol in ko je bila solnica polna, je kapitan ukazal: Dosti, dosti je soli. Ampak mlinček se ni hotel ustaviti. Kapitan je pozabil, kaj je treba reči, da bi mlinček prenehal mleti. Na vse grlo je kričal, naj se ustavi, a zaman. Pograbil je kladivo in razbil mlinček na drobne koščke. Toda iz vsakega koščka je nastal cel mlinček in vsi so mleli belo sol. Ladja se je kmalu napolnila. Postala je pretežka in je z mlinčki in s kapitanom vred potonila. Deček pa se je z ostalimi mornarji rešil na varno. Od takrat mlinčki na dnu morja noč in dan meljejo belo sol. Če boste poskusili morsko vodo, boste ugotovili, da je še danes slana. Jaz si že zelo želim, da bi lahko poskusila morsko vodo. Upam, da jo bomo kmalu lahko vsi od blizu videli in okusili. Nasvidenje do naslednjič.